Spoštovano občinstvo, dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, prav lep pozdrav še z komentatorskega mesta v Ljudskem vrtu. Pred nami je torej tekma 25. kroga prve lige Telemach, vodilni Maribor danes gosti trenutno šestovrščeni Bravo iz Ljubljane. Uspel priti mimo, je to direktno neposredna priložnost za Maribor in zato nogometaši Brava v fazi defenzive. Ja, zdaj tu je priložnost, Juk, žoga še vedno živa, vrata so bila prazna. Ja, na tleh zdaj Šturm čaka, tam se lepo odkriva Makobu, Kronaveter, tu je priložnost, to da brani Orbanič. Zdaj je dobra žoga naprej v prostor, Maružin, najhitrejši Maružin v sredino, to zna biti nevarno in žoga je v mreži. Bravo vodi v Ljudskem vrtu z 1-0, strele za tetka pa Matija Kavčič. Kakšna podaja Maružina in to je znal unovčiti Kavčič, njegov drugi gol v prvenstvu. Šok za Maribor na začetku drugega polčasa. Ja, očitno jim je uspelo to, kar so želeli. Ni še menjal na tej tekmi Dejan Grabič. Zinkošek, priložno za Maribor, izkazal se je Orbanič. Burin, tu je zdaj Maružin, to zna biti nevarno, Maružin išče položaj za strel, Maružin 2-0. To da, ja, prepoveda položaj. Gregor Balde je za Maribor v svoji karieri odigral 87 tekem in dosegal tudi 22 golov. No, zdaj pa napaka, kaj se je dogajalo v kazenskem prostoru. Trontl iz kota, dober skok in žoga je v mreži. Zadel je Stefan Milić, 0-2. 78. minuta, zadetek mladega črnogorskega reprezentanta v Ljudskem vrtu, sijajna podaja Trontla in odličen skok Miliča, njegov prvi zadetek v prvi slovenski nogometni ligi. Ja, izvrsten zadetek. A tu je zdaj priložnost za Modrinskega, Modrinski in potem Ivanović. 1-2. Uspela je ta hitra akcija Mariboru, zdaj karton za Žuglja. Za Žuglja, ja. Ole, 86. minuta, 1-2. Zadetek Maribora za priključek, glede na pričakovane koliko daljši dodatek, torej Maribor ima še dovolj časa za povratek. Prvenec Ivanovića. Prekinjena tekma, zelo zanimivo, prekinjena tekma. Modrinski, Modrinski in zanesljivo Orbanič ostaja 1-2. Protestirajo v domačem taboru. Radovan Karanović, kakšni pa so vaši prvi vtisi po današnji zelo razburljivi in dolgi tekmi? Ja, dejstvo je da mogoče danes nismo u tekmi bili pravi, ja se jednostavno moram čestiti na koncu Bravo to na zmage, ampak seno mislim da sve skupaj, kar se dogajalo na tekmi, normalno je tudi pripelo do tega da tekma postala, se obrnula u neku drugu smer. Zdaj sam ogledao posnetak i mislim da je šlo za čistu roku, tako da na neki način mislim da smo na koncu tudi oškodovani. Vas je Bravo morda vsaj u prvem počasu nekoliko presenetio svoju igru? Ne, mi smo bili pripravljeni na to, kar se tiče tega, se pravi, mi vemo da Bravo igra na takvi način, ampak problem smo dejansko bili mi, kar mi nismo tekmu prišli tako kot smo si želeli, pustili smo Bravo da igra
zelo agresivno in normalno. Drugi polčas so zadeli dvakrat, prišli do sigurnog vodstva in tekmo obrnili v svoj smer. Že na samem začetku tekme se je poškodoval Martin Milec. Morda imate že prve informacije, kako je z mariborskim kapetanom? Ja, gre za poškodbo zadnje lože. Zaenkrat nimam točne informacije, to bomo videli jutri. Je pa tudi to bio jedno od, rekao, težav, ker zelo hitro smo mogli menjati, tako da nismo mogli pol na nadaljevanju tekme mogoče na neki drugačen način narediti določene taktične zadeve. Dejan Grabič, najprej čestitke za zmago. Kakšni so občutki, prvi vtisi po današnji zelo razburljivi in kar dolgi tekmi? Izjemni občutki, pravo vzdušje. Sicer je malo eskaliralo zdaj na koncu, ampak če se držim nogometa, jaz mislim, da smo več kot zasluženo danes zmagali. Na začetku smo imeli oboji, mislim, da neke situacije in priložnosti v prvem polčasu, ampak skozi celotno srečanje mislim, da smo imeli lepo ravnovesje med fazo napada in fazo branjenja. In kapo dol mojim igralcem, ker so odigrali izjemno tekmo in še enkrat ponavljam zasluženo zmagali. So vas morda vaši varovanci nekoliko presenetili danes z zelo dobro igro? Vsaj v prvem polčasu so bili kar enakovreden nasprotnik Mariboru, če ne tudi boljši. Naš načrt je bil, pet novih igralcev smo dali, v primerjavi s prejšnjo tekmo je bil, da bomo vseeno bolj sveži kot Maribor. To se je tudi izkazalo in veseli me pa tudi, da smo pokazali zrelost v netipični tekmi, ko je bilo treba pokazati izkušnje. In so odigrali odlično, tako da zaslužena zmaga. Dejan Grabič, najlepša hvala in čestitke za zmago.